Igralniško-zabaviščni center Mond je včeraj zvečer upihnil tretjo svečko. Za svoje goste so pripravili pogostitev ter broadwayski glasbeno-plesni spektakel Satisfaction on the Dance Floor v organizaciji svetovno uspešnega slovensko-avstralskega plesnega para Gordane Grandošek in Trenta Whiddona. This time we've had a new couple join our show, so it's probably taken around 6 weeks of rehearsals, rehearsing about 5 to 6 hours a day, maybe 4 to 5 days a week. So it's been pretty heavy rehearsals actually. And how satisfied are you with today's performance? Yeah, we are very happy and very pleased with dancing and with the dancers, and I think the audience enjoy really much as well. How often do you go to casinos like Mond, for example? We don't go to casinos very often. When we're in Australia, we have a lot of clubs, so we visit clubs, which is a similar thing. When we're in the States, obviously we've danced in Las Vegas and Atlantic City, in Macau, so these are pretty much the casino capitals of the world, so they're pretty exciting places. And if you compare Mond with Las Vegas casinos? You can compare it. I think the difference is probably obviously just the size. I think Casino Mond is a very beautiful casino, very modern design. Everything in America is 10 times bigger than everywhere else, but quality, we've definitely got it here. Yeah. We are very happy to be here again. This is for the third time we are performing in Mond, and we are very happy. Ob plesnih parih je svoje vokalne sposobnosti pokazal tudi Boštjan Bračič, ki pa mu je nekoč kazino celo prepovedal vstop. Dejansko sem bil večkrat že v Mondu, enkrat čisto zato, ker še nikoli nisem bil v kazinoju prej in sem hotel poskusiti malo svojo srečo. Pa nisem ta tip človeka, nič ni bilo, hitro je šlo tistih 20 evrov. Enkrat pa me niso noč spustili in to je bilo za Halloween, ko sem bil namaskiran v onega Jim Carrey The Mask. In sem jim dal osebno, ampak zato, ker sem izgledal toliko drugače, ker sem bil pod masko skrit, me niso noč spustili enostavno, tako da enkrat pa je bil moj vstop v Mond neuspešen. Plesno predstavo si bo mogoče ogledati vse do sobote, ko se bo mesec december skoraj prevesil že v drugo polovico in marsikdo bo mrzlično iskal idejo, kje in kako preživeti najdaljšo noč v letu. Boste tisti dan kaj bolj prizanesljivi, bodo avtomati kaj bolj radodarni? Absolutno, pri nas so avtomati vedno radodarni. Je to tudi večer, kjer lahko vstopite v novo leto dejansko z več denarja, kot ste bili še v starem letu, kar pa je redko kje na silvestrovanjih v Sloveniji in tudi po svetu. Mond je bil postavljen tukaj kot las vegaški koncept zabavišča, prilagojen na evropske razmere. In to mislim, da nam je v teh 3 letih tudi uspelo doseči. Več kot 500 koncertov in plesnih večerov v teh 3 letih, več kot 560 000 obiskov od gostov iz več kot 100 držav, ter v teh 3 letih smo izplačali tudi za 6,5 milijona evrov jackpot dobitkov, kar pomeni, da Mond je dejansko postal nek prostor, kjer se združujejo različne kulture, kjer se ljudje zabavajo, torej so sprejeli to neko novo drugačno zabavo in zato tudi mislim, da nam je s tem konceptom na tem trgu uspelo.